Za tiste žepe, ki ne rabijo biti vezani, da so povezani. Za tiste, ki porabijo toliko, kot rabijo. Za tiste žepe, ki uporabljajo vse storitve in imajo raje polnitve. Za tiste, ki so brez meja, v šoli in doma. In tiste, ki vse opravijo sproti, ko so na poti. Free to go. Telemachov predplačniški paket za vsak žep. Telemach.